predstavlja 7 novih izdelkov, ki so jih malinci razvijali v preteklih mesecih. Da bo vse skupaj malo bolj zabavno, se bom jaz prilevila učiteljico in vprašala naše učence oziroma sodelavce, kakšne projektne naloge so nam pripravili za izbrani delek. Pa pojmo pogledati. Ja, gospodična Andreja, a vi ste jo pozabili na zaščito? No, vse pa res ne moram razmišljati. Povejte, kaj ste nam pripravili? Ja, jaz sem iskala eno zdravo kašico za otroka. Smiselno? Lično. In nisem nič pametnega najdla, tega sem razvila zdaj svoj čokomaljinček. Pazi, pazi, mleko ti kipi! Evo! Dejte mi raje šuno probat, ker že imate tamle pripravljeno. A, izvolite, izvolite. Hvala. Da vidimo, kaj ste naredili. Kak se vam zdi? Tole je vrhunsko, gospodična. Kaj pa je vnuter? To je pa sestavljeno samo iz 4 sestavin. Sestavljeno je sam s kokosom in sladkorjem. Ja. Vi ste pa vsi na kaša s kakavom. Odlična je, odlična je. To vam je pa uspelo. Dominika, danes pa vas res veliko pričakujem. Dajte mi predstaviti temno čokolado z stevijo v nemščini. Also die Schokolade enthält bis zu 86% von Kakao und viele Ballaststoffe. Ja, aus Mengen. Also sie enthält auch viele Antioxidantien und andere gute Sachen und ist gut auch vor einer Klinik. Sehr gut, sehr gut. Das ist ja dumm, hat sie denn das Diploma gekauft? Odlična, ja, odlična. Matija, kaj nam vi danes predstavili? Gospa učiteljica, nisem mogla narediti domače naloge, s fantom sva šla na razen. Kaj pa to jete? To je pa temna malincina čokolada, ja? Brez sladkorja, stevijo 86% temne čokolade. Edina to laž bo v teh dneh. Dajte mi se proba, dajte mi se proba. Res je vrhunska. Z njo pa še 10. letos isti problemi. Pa kva je zdaj to? Daj mi celo škatlo, daj mi celo škatlo. A si sploh kaj pripravil? Ja, seveda sem. Čokoladno le štiklo na mas. Daj da proba, daj da proba. Pa to je božansko, kaj je tu noter? Čokolada, lešniki in kokos so sladkor. Daj mi to, daj mi to. Spet sem se zmazil, še sreča, da je nora na čokolado. Gospodič Filip, kaj se nam pa vi danes pripravili? Ja, torej gre za piramido iz tega namaza iz indijskih orečkov. Kot vidite, imamo 300 gramsko pakiranje in letos, ker je bila dobra leti na 162,5 indijskega orečka v enem tem pakiranju. Velik vlaknin, fajn, boste probali. Dajte, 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 dajte probati, da vidimo, kaj ste pripravili. Božanskega okusa je. Sedite, odlično pet. Kaj pa ti na telefonu, športno vzgojo imamo? Tukaj ima mandljeva masla, ali se je odločila, da bo postavila Guinnessov rekord od dvigovanja mandljevih masel. Dej, pokaž! Bravo, spuste! In zakaj ste pa mandljevo maslo zbrali? Odlično vam je šlo. Mandljevo maslo je tega, ki ima zelo veliko beljakovin in da veliko energije. Jaz ga imam pa naraj škrtekle z banano. Banano namočiš? Gospodična Ana, odlično je izpeljala prek vse čestitke. Luka, pa kaj vi spet na WC-u delate? Ja, lejte, gospod profesor, jaz se v bistvu merim za svoj projekt pretok čez tole slamco, kombuča, veš da, veta? Kaj pa je kombuča? Kombuča bo v bistvu fermentiran zelen čaj z dodatkom malin. In zakaj se liš na WC-u? Ja, zato, ker veste, kombuča v bistvu ful dobro vpliva na prebavo, tak da nisem res kjer v to učilnici delati. Dajmo poskusiti. Res deluje. To je bila predstavitev malincini novih izdelkov skozi projekte naših učencev. Če želiš preizkusiti tudi ti, jih najdeš na www.malince.si. Mene so navdušili in verjamem, da bo tudi tebe. Čau!